Vsem prav lepo zdrav, jaz sem Valter Jelen, zastopam Planinsko društvo Zeležar Štore in v imenu Planinskega društva podarjam tole knjigo Tomaža Humarja Ni nemogočih poti, ki jih tak in tak ni, tudi mi se večkrat v hribi izgubimo oziroma pač najdemo pravo pot, no. In bi prosil Mirota, da mu predam tole darilo v imenu Planinskega društva. Planinsko društvo Zabukovica. Mi smo pobrateno planinsko društvo s planinskim društvom Šentjur in prinašamo iskrene čestitke ob visokem jubileju, ob 60-letnici in čestitamo tudi ob priznanju, občinskem priznanju in seveda iskrene čestitke tudi vsem občanom ob vašem prazniku. Tule v tej košari prinašam drobne stvari, ki bodo prav prišle planincem na pohodih ali pa ob zaključku pohodov. Predvsem pa želimo vsem skupaj varen korak, kjerkoli vi boste hodili. Tudi dramenski planinci sosednjemu planinskemu društvu iskreno čestitamo za visok jubilej. Dragi občani, tudi vam iskrene čestitke ob občinskem prazniku. Seveda pa, dragi planinci, želimo vam veliko elana in volje, da boste še naprej mrljivo delali v vašem društvu in dobro sodelovali z sosednjimi društvi. V znak dobrega sodelovanja pa vam prinašam en spominček. Naj vas spomni, da ima dramensko planinsko društvo na enem drugem hribčku svojo planinsko kočo, kamor tudi radi prihajate in ko boste to nekam v vašo kočo obesli, naj vas spomni, da vas opazujemo z drugega hriba in prite še kdaj k nam. Še enkrat čestitke, čestitam pa tudi vsem prijemnikom priznanj, predvsem planinskim in pa onim tam mladim.